Lepo pozdravljeni, spoštovani predstavniki medijev in vsa slovenska javnost. Za današnjo tiskovno konferenco smo se odločili, ker nam je dovolj zavajanja v javnosti, kar se dogaja, je nedopustno in zato smo se odločili, da bomo spregovorili o resnici z vidika policistov in z vidika sindikata. Kot prvo, bom rekel, malo hudomušno, smo tudi na družbenih omrežjih objavili fotografijo 3 ključnih ljudi, ki po našem mnenju zavajajo slovensko javnost, ki izvajajo nedovoljene pritiske na sindikat in ovirajo izvrševanje stavkovnega sporazuma. To so pa predsednik vlade, gospod Marjan Šarec, državni sekretar v njegovem kabinetu, gospod Damir Črnčec in pa minister za notranje zadeve, gospod Boštjan Poklukar. Zakaj za temi trditvami stojimo, bomo pa tudi v nadaljevanju pokazali z konkretnimi dokazi in upamo in želimo si, da jih tudi vi predstavite slovenski javnosti. Kot sem rekel, razlog za sklic te tiskovne konference so 3. Najprej smo zaradi zavajajočih izjav tako ministra kot predsednika vlade v sindikatu policistov in policisti nasploh zaskrbljeni nad stanjem varnosti v državi. Kot drugo bomo spregovorili o nedopustnih in nezakonitih pritiskov na naš sindikat in kot tretje bomo predstavili tudi naše nadaljne aktivnosti glede kršitve stavkovnega sporazuma. Zdaj, kaj je sodu izbilo dno, da smo se odločili za ta korak? Predsednik vlade je, gospod Marjan Šarec, je v intervjuju za spletni portal Pod črto svojimi izjavami glede policistov in policijskih sindikatov grobo kršil temeljna načela demokratične družbe in pravne države. In za takšna dejanja ni neopravičila in more zato tudi prevzeti odgovornost. Ta članek je bil objavljen v sredo 15. maja na spletnem portalu Pod črto. Izjavil je pa naslednje stvari. Prvič, da zdaj prihajajo v policijo včasih tudi takšni ljudje, za katere bi bilo morda bolje, da bi opravljali takšen drug poklic. To je neposredna žalitev ne samo policistov, ki požrtvovalno delajo na terenu, ki se izpostavljajo nevarnostim za to, da prebivalci Republike Slovenije živijo varno. Kot drugo, nedopustno se nam zdi, da predsednik vlade izjavi, da bi nekoga, ki je vdrl v tetro, se pravi, ki je storil kaznivo dejanje, takoj zaposlil v policiji, kar je spet nedopustno in žaljivo do policije in policistov. Izjavil je tudi, da policija sicer dela dobro, vendar, da se včasih gremo preveč sindikalnih bojev. Gospod Marjan Šarec, predsednik vlade, se more očitno, tako kot njegova nosilka liste na evropskih volitvah, o marsičem še podučiti. Nadalje je v tem intervjuju izjavil, da ni sindikat tisti, ki vodi policijo. In sindikat ni tisti, ki vodi policijo. Sindikat je pa tisti, ki predstavlja glas delavcev, se pravi šibkejših v delovnem razmerju in na tak način nas ne bo nihče utišal. Izjavil je tudi, da je kar tako, da so sindikalisti policijski zaposleni v policiji. Očitno ne pozna pravnega reda te države in mednarodnih konvencij in dokumentov, ki varujejo sindikalno svobodo tudi v javnem sektorju in tudi v policiji. Zato bomo tako, kot bi mogel predsednik vlade verjetno vedeti prvi dan, ko je nastopil mandat oziroma se odločil za kandidaturo na teh volitvah in bil
izbran za predsednika vlade, podobno kot njegova kandidatka glede trianonske pogodbe, bi se mogel verjetno poučiti, da v slovenskem pravnem redu in da z Ustavo Republike Slovenije je zagotovljena sindikalna svoboda kot ena temeljnih pravic, kot ena temeljnih človekovih in socialnih pravic. Napad na sindikat in njihovo delovanje s takšnimi izjavami je napad na delavce, torej na šibkejše v delovnem razmerju, in je to nedopustno. Sindikalno svobodo ščitijo številni mednarodni dokumenti, katere je ratificirala tudi Republika Slovenija in katere so za Slovenijo kot državo in v prvi vrsti za predsednika njene vlade seveda zavezujoči. Od temeljne listine o varovanju človekovih pravic Združenih narodov do Evropske socialne listine, Evropske konvencije o človekovih pravicah, številnih konvencij mednarodne organizacije dela in nenazadnje tudi pogodb po Evropski uniji. Sindikalno delovanje je zaščiteno v številnih dokumentih, zakonskih aktih, poleg Ustave tudi v Republiki Sloveniji. Spravi, poleg Ustave tudi v številnih zakonih. Tako zakon o reprezentativnosti sindikatov, zakon o stavki, zakon o delovnih razmerjih, tudi v zakonu o javnih uslužbencih, zakon o organiziranosti in delu v policiji, kolektivni pogodbi za policiste je urejeno. Naše delovanje predstavlja pa seveda oviranje sindikalnega delovanja tudi kaznivo dejanje v skladu z 200. členom Kazenskega zakonika. Torej se mi glede na izjave predsednika vlade, ki so po našem mnenju škandalozne, nemoralne in predvsem nedopustne, se sprašujemo, ali se mora tudi on o pravnem redu v Republiki Sloveniji še podučiti. Naj omenimo, da se ne čudimo, da so takšni napadi na sindikat strani predsednika vlade, saj vemo, da ima v svojem kabinetu državnega sekretarja gospoda Damirja Črnčeca, ki je v preteklosti sindikate primerjal celo s terorističnimi organizacijami. Če so delavci teroristi, potem smo tudi sindikati teroristične organizacije. Naslednja zadeva. Sindikat policistov je demokratičen, neodvisen in nepolitičen, ki brani pravice policistov in zaposlenih v policiji in Ministrstvu za notranje zadeve. Predstavljamo šibkejše v policiji in smo njihov glas. In napad na nas, na sindikat, pomeni tudi napad na šibkejše. Minister za notranje zadeve, gospod Boštjan Poklukar, očitno tem napadom tudi sledi in izvaja tudi nedopustne pritiske na sindikat, predvsem sindikat policistov. Tukaj navajamo korespondenco z vodjo njegovega kabineta pred sestankom 25.4., kjer opozarjamo, da smo bili že deležni pritiskov strani ministra glede nastopanja v medijih. Gre se za to, da sva s podpredsednikom policijskega sindikata dne 30.1.2019 nastopala v oddaji Sredin gost na RTV Slovenija. Takoj naslednji dan je mene ob 8:45 uri minister poklical in zahteval pojasnila, in ne samo to, 1. februarja sva mogla s podpredsednikom policijskega sindikata, gospodom Kocbekom, tudi priti tja na zagovor v njegovo pisarno. To je nedopustno in je prav, da slovenska javnost o tem ve. Če ti ljudje gledajo na sindikate kot teroristične organizacije, potem je pravne države v tem trenutku konec.
želimo spregovoriti tudi o situaciji na meji s Hrvaško. Kajti ta vlada, Ministrstvo za notranje zadeve, od nastopa svojega mandata ni storila popolnoma nič. Poglejmo samo situacijo v policiji, kar se tiče kadrovske krize. Vsa leta kadrovska situacija strmo pada in je zaskrbljujoča. Policija dela dobro, policisti se žrtvujejo, delajo dobro, ne samo dobro, odlično, ampak so pregoreli, enote so podhranjene. Glede na sistemizacijo v policiji manjka 30% zaposlenih policistov. Policija nima več kje kadrov vzeti. Enote v notranjosti so zasedene celo pod 70%. Policisti so prekomerno obremenjeni, vse več je administrativnih postopkov. Samo za primer, policijska uprava Koper pa policijska uprava Novo mesto, ki imata največ problematike, tudi glede izvajanja šengenskega zakonika, se pravi varovanja južne meje, se zaposlenost giblja okoli 70%. Minister za notranje zadeve je na odboru za notranje zadeve v sredo, oziroma mislim, da bil v torek, govoril o tem, da Ministrstvo za notranje zadeve izvaja aktivno politiko zaposlovanja. Glejte, to je popolna laž in popolno sprenevedanje in zavajanje. Ne vam samo postrežemo s podatkom. Zadnja generacija policistov nadzornikov državne meje, ki je že zaključila izobraževanje v mesecu juliju, je dala ven 14 policistov nadzornikov državne meje. Tudi ta, ki se izobražuje, ni nič bistveno boljše. Razpis za policiste v višji policijski šoli, ki je bil zaključen pred kratkim, je bilo po naših podatkih prijavljenih nekaj čez 400 kandidatov, kar je vsaj polovica manj kot vsa pretekla leta, ko se številka gibala od 800 do 1000, pa še teh razpisanih delovnih mest nismo uspeli zasesti. In da je mera polna, vlada in minister zaradi prikrivanja lastnih napak glede izvrševanja stavkovnega sporazuma še tem policistom, ki vsak dan tvegajo svoja življenja in varnost za to, da zagotavljajo tudi miren spanec ljudem, tudi ob meji, vzame 3 milijone evrov za to, da pokrije lastne stroške, ki jih je dolžna sama pokriti. Policisti na meji in tudi v notranjosti so izgoreli. Naloge opravljajo kljub temu odlično in požrtvovalno. Vozijo se v službo po 100, 150, 200, 250 kilometrov. Policija nima kje več vzeti kadra, ker ga ni. Prihaja turistična sezona, te policijske enote bodo še bolj obremenjene, ljudi, policistk in policistov pa ni in jih tudi ni. Kadrovske projekcije kažejo, da se bo v kratkem lahko upokojilo preko 800 ljudi. Čakajo nas na zahtevne naloge, tako od predsedovanja Evropske unije. Varnostna situacija vidimo sami, da se slabša. Minister in vlada pa v tem času, odkar so nastopili mandat, niso izvedli pa popolnoma nobenega ukrepa, da bi se stanje izboljšalo. Se pravi, če smem, govorijo vlada in Ministrstvo za notranje zadeve govorijo o tem, da bojo napotili dodatne pripadnike Slovenske vojske. To vam zagotavljamo je Sizifovo delo. Kajti,
če napotijo 35 pripadnikov Slovenske vojske, ki nalog, tudi če bi bil aktiviran 37a člen zakona o obrambi, ne morejo nalog izvajati samostojno. Postopki so z prijetimi ilegalnimi prebežniki so dolgotrajni, so administrativno obremenjujoči in policisti izgubijo veliko časa. In kaj se zgodi, ko mešana patrulja policista in pripadnika Slovenske vojske prime skupino, zdaj ste brali v zadnjih dneh, 74, 60 ilegalnih prebežnikov, to pomeni, da vse delo, administrativno, celoten postopek izvajanja policijskih pooblastil pade izključno na policista. Patrulja, policista in vojaka se takrat more zaradi izvajanja nadaljnjih postopkov umakniti in jih na terenu ni. Nobenih ukrepov ta država ni sprejela, da bi se zmanjšalo število ilegalnih prehodov. Nobenih zakonodajnih, sistemskih ukrepov ni bilo. Nobenih ukrepov glede pospešitve postopkov z prijetimi ilegalnimi migranti. Eden od ukrepov, katere smo slišali v zadnjih dneh, je predlog mešanih patrulj z italijansko policijo na italijanski meji. Potem se pa sprašujemo, oziroma sprašujem ministra, kje bo pa te policiste dobil, da bodo še dodatno izvajali naloge na italijansko-slovenski meji. In izvajanje nalog varovanja meje, notranje meje, šengenske, med Italijo in Republiko Slovenijo, je podobno, kot če si zlomim nogo, potem mi pa zdravnik reče, da vam bom pa gips na roko, za vsak slučaj, če boste padel, pa si še roko poškodoval. A veste, to je smešno. Po drugi strani, stranka, kateri pripadata tako predsednik vlade, kot minister za notranje zadeve, to je LMŠ oziroma Lista Marjana Šarca, pa nima popolnoma nobenih težav zaposlovati svojih kolegov, prijateljev, strankarskih podpornikov. Policisti, kot sem omenil, se vozijo po 150, 200, 250 km v službo. Kaj pa Ministrstvo za notranje zadeve oziroma minister naredi? V svojem kabinetu na zaupanje zaposli tega človeka kot svetovalca, gospoda Julijana Rupnika. Tukaj navajamo iz spletne strani Liste Marjana Šarca, ko so bile volitve spomladi lani. Gre za brezposelno osebo, ki je vodil včasih podjetje Snežnik, tukaj sicer govori uspešno, po poročanju medijih z ustvarjanjem večmilijonsko izgubo, kateri želi svoje 35-letne izkušnje na področju gozdno-lesnih verig prenesti v Listo Marjana Šarca. In takega človeka s takimi referencami minister za notranje zadeve na zaupanje zaposli v svojem kabinetu. Poudarjamo, da ne odrekamo ministru pravice, ki jo ima po zakonu o javnih uslužbencih, vendar se sprašujemo, potem, ko vam bom naslednje podatke prikazali, ali ne gre tukaj za klientelizem oziroma celo sum korupcije. Gospod Julijan Rupnik je bil zaposlen v kabinetu takoj po nastopu mandata na delovno mesto višjega svetovalca s priznano pravicami kot višji svetovalec 2. V pogodbi o zaposlitvi, katero smo pridobili na podlagi zakona o dostopu do informacij javnega značaja, je kraj njegovega opravljanja dela primarno sedež ministrstva na Štefanovi 2 v Ljubljani. Dejansko pa gospod Julijan Rupnik, svetovalec ministra, zaposlen na zaupanje,
opravlja delo v Centru za oskrbo Gotenica. Zakaj to poudarjamo? Namreč, gospod Julijan Rupnik, pa tukaj vam pokažemo tudi izjavo o povračilu potnih stroškov, ki jo je ob zaposlitvi izpolnil, ki smo jo tudi pridobili po zakonu o dostopu do informacij javnega značaja, prebiva 12 km oddaljen od Centra za oskrbo Gotenica. Nikoli v zgodovini nihče iz kabineta ministra ni opravljal naloge druge kot na sedežu ministrstva. In je zelo, zelo nenavadno, da človeku iz lastne stranke, brezposelnim, z referencami, ki nikakor ne sodijo v delovno področje Ministrstva za notranje zadeve, uredijo pisarno in službo v Gotenici. Poleg prikazujemo tudi potne naloge, ki jasno dokazujejo, da ta oseba več kot enkrat na teden v povprečju, razen na kolegije ministra v Ljubljani, drugega dela po naših podatkih niti ne opravlja. In zdaj se sprašujemo, policisti se vožijo po več 100 km, tudi do 250 km v službo, opravljajo po 8-12-urne službe, zaradi dolgotrajnih postopkov morajo marsikdaj podaljšati službo, so izgoreli, trpi njihovo zasebno življenje, njihove družine. Takih policistov zaradi kadrovske podhranjenosti ni mogoče in ni možno premestiti bliže domu. Strankarskega kolega, iz katerega prihajata, tako predsednik vlade kot minister, pa lahko nemudoma zaposlijo 11 km od doma. Ta primer jasno kaže, da gre v tem primeru najmanj za sum korupcije in klientelizma. Zato smo se odločili, da bomo ta primer tudi posredovali Komisiji za preprečevanje korupcije. Kot sem rekel, ne odrekamo ministru te pravice zaposlovanja na zaupanje, vendar predloženi dokazi, mislim, da več kot jasno dokazujejo, da gre tu za sum korupcije in strankarskega klientelizma. Zadnje področje, o katerem želimo spregovoriti, je izvajanje stavkovnega sporazuma. Kot ste seznanjeni, je sindikat policistov 16. aprila imenoval stavkovni odbor na Vlado Republike Slovenije in smo tako sami, kot tudi preko pooblaščenca, naslovili več vprašanj in prek pooblaščenca tudi predlog za mirno reševanje sporov, kjer smo predlagali pogajanja. Vlada Republike Slovenije je ta predlog zavrnila in samo navedla, da lahko svoje stališče še dodatno pojasni našemu pooblaščencu. V naslednjih dneh oziroma v začetku naslednjega tedna bo sindikat policistov v zvezi tako imenovane zadeve bruto-bruto tudi vložil kolektivni delovni spor oziroma tožbo. Hkrati pa bomo začeli tudi s stopnjevanjem sindikalnih aktivnosti. Ampak tožbe se mi ne bojimo, pa vam bomo tudi z dokazi dokazali, zakaj ne. Sprašujemo se, koliko sredstev Ministrstvo za notranje zadeve sploh porabi zaradi izgube tožb. Tukaj navajamo samo nekaj primerov, ki smo jih dobili na podlagi informacij javnega značaja. Nadurno delo v obdobju 2008-2013 je Ministrstvo za notranje zadeve, pa zadeva, poudarjamo, še ni zaključena, do zdaj izplačala skoraj 1 400 000 evrov. Zaradi napačne razlage odgovornih. Napredovanje v nazivih za policiste nadzornike državne meje so skoraj 300 000 evrov porabili. To samo kot odškodnine za nazaj.
V obdobju od leta 2012 do 2019 je bilo preko 2 milijona evrov porabljenih za kazni in odškodnine iz naslova kršitev pravic iz delovnega razmerja. Samo stroški postopkov zaradi izgubljenih tožb znašajo preko 215 tisoč evrov. Tukaj poudarjamo, da je ministrstvo na podlagi pravnomočne sodbe dolžno v naslednjih mesecih sindikatu povrniti še cirka 25 tisoč evrov. Ampak zopet zaradi napačne razlage odgovornih. Tukaj je konkreten primer tudi nezakonite odpovedi delovnega razmerja policistu, za katere so izplačali preko 35 tisoč evrov odškodnine. In poudarjam, zopet odgovorni. Kdo pa so ti odgovorni, je pa ključno vprašanje. Dosedanja praksa namreč kaže, da se uradniki in vodstvo MNZ skoraj vedno motijo. In prepričani smo, da se motijo tudi v tem primeru, ko si razlagajo, da gre za bruto zneske pri dogovorjenih 15 milijonov, kar jih lahko zelo hitro demantiramo. Namreč eden od pripravljavcev tega spornega vladnega gradiva, v katerem je nastal ključni problem zaradi izplačila, to je gospod Robert Kos, ki je pripravljal med drugim skupaj z državno sekretarko Melito Šinkovec to vladno gradivo. Imamo tukaj izsek iz pogajanj iz decembra 2015, iz predprejšnje stavke, kjer so finančni učinki bili ocenjevani v bruto zneskih. Pa ne samo to, celo tabele, s katero se je ocenjevalo finančne učinke, je bilo za povečan obseg dela takrat tudi izraženo v bruto zneskih. Prepričani smo, da bomo s tožbo seveda uspeli, kajti argumentov je več kot dovolj in žalosti nas dejstvo, da nas minister, njegova ekipa, predsednik vlade in verjetno tudi svetovalec predsednika vlade oziroma državni sekretar v njegovem kabinetu ne slišijo in nočejo poslušati. Ampak mi se sprašujemo, kdo bo po uspešno končanem sodnem postopku prevzel za te 3 milijone evrov, za katere se razlikujemo, odgovornost. Pričakujemo, da bo nekdo jo. Glede na to, da je v imenu vlade odgovoren predsednik vlade, pričakujemo, da je bo tudi on, če ne najmanj minister. Tako, to so ti argumenti, s katerimi smo želeli vas seznaniti. Zdaj pa, zakolikor je kakšno vprašanje, smo seveda pripravljeni na nje odgovarjati. Dobar dan, Ando Katalinič, Radio Študent. Mene zanima, če se lahko sindikat, prej ste govorili o stanju na šengenski meji, če se lahko sindikat odzove na včerajšnje poročilo, ki z dosti dokazi podkrepi trditev, da policija nezakonito vrača begunce skozi mejo. Glejte, kar se tega tiče, vam priporočam, da se obrnete na policijo oziroma njihovo PR službo. Jaz lahko v imenu policistov zatrdim, da policisti delamo strokovno, zakonito, spoštujemo pravni red in veljavne predpise. Politika je pa tista, ki nam mora dati orodja, da učinkovito delujemo. Teh orodij pa žal nimamo. Marko Gregorc, POP TV. Na ministrstvu ves čas poudarjajo, da so, oziroma da naj bi po njihovih podatkih bili policisti na terenu zadovoljni s tistim, kar so dosegli v prejšnjih stavkah. Zato tudi molk na strani vašega sestrskega sindikata največkrat, najverjetneje. Pa me zanima pravzaprav, kakšno podporo imate med policisti po vaše in kako vas bodo podpirali pri teh nadaljevanju stavkovnih zadev in tako naprej.
Glejte, kar se tiče navajanja Ministrstva za notranje zadeve, gre zopet za zavajanje. Kar se tiče sredstev, ugotavljamo, da jih je premalo. Policisti nas podpirajo. Policisti so ogorčeni nad ravnanjem vlade, ker javnost vedno od policistov pričakuje zakonitost delovanja, spoštovanje pravnega reda in enako policisti pričakujemo od odgovornih. Kar se tiče podpore članov, lahko zagotovim, da jih imamo v popolnosti. To nenazadnje izhaja tudi iz objav na družbenih omrežjih in podporo, ki jo čutimo na terenu. Kaj pa to, da sestrski sindikat se vam ne pridruži pri teh vaših? Jete, to boste mogli pa na njih nasloviti vprašanje. No? Irena Olčak, Televizija Slovenija. Rekli ste, nobenih ukrepov v smeri zmanjšanja ilegalnih prehodov ni in zdaj na vprašanje kolega, da pač pričakujete od politike, da vam bo orodja dala. Ampak kaj želite, da vam dajo? Več ljudi, boljšo opremo? Imate konkretne zahteve, jih lahko strnete nekaj? Glejte, najmanj kar je, mora ta država in vladajoča politika nekaj narediti v smeri, da zaustavi negativni kadrovski trend v policiji. To, da na enotah manjka 30% ljudi, je zgovorno samo po sebi. Ukrepe, s katerimi so do zdaj prihajali ven mešane patrulje na italijanski meji, je po naši oceni smešno. Okrepitev strani vojske, ja, je dobrodošla, ampak te ljudi, ki se primejo, jih mora nekdo obdelati. In običajno jih mora obdelati sam policist, ki je v tej patrulji. In takrat tudi vojak ne more opravljati nalog samostojno, se pravi, da patrulje takrat na terenu ni več. Se pravi, mi potrebujemo orodja v prvi smeri za to, da se ta dotok zmanjša, drugič, da se postopke poenostavi in da policisti ne bojo v situaciji, ko ljudi odpeljajo naprimer v azilni doma, ne, pa so iz azilnega doma še preden policisti štartajo iz Ljubljane. Lansko leto, ko je bilo podobno poročilo PIC-a, Pravno-informacijskega centra, o teh zlorabah pravnih postopkov tudi strani policije, je bilo predlagano, naj policija te postopke snema. Ste tukaj snemali, zato da ne bi bilo dvoumno, kaj se dogaja na terenu? Glejte, to ni zdaj stvar sindikata, da se opredeljuje do tega. Ne? To je stvar operativne dela policije, tako da se boste mogli, kar se tega tiče, nasloviti vprašanja na policijo. Okay, pa samo še eno dopolnitev teh mešanih italijansko-slovenskih patrulj, če seveda do njih pride. Tolmačenje odgovornih pristojnih je, da bi naj to razbremenilo policiste, ker tam, kjer jih je zdaj, recimo, kjer sta dva na slovenski strani, če govorimo, ne bi bila potem mešana, se pravi, en slovenski in italijanski. Ali vi to tudi tako razumete ali kot to drugače? Glejte, policistov že tako ali tako ni, niti za opravljanje rednih nalog. Na območju z Republiko Italijo imamo celo enote, ki ne uspejo niti 24-urnega pokritosti terena z lastnim kadrom. In zdaj bojo te enote morale dajati še policiste v mešane patrulje. Konec koncev na zunanji meji, vsaj po mojem osebnem prepričanju, še vedno velja prost pretok ljudi, storitev in kapitala kot eno temeljnih vrednot Evropske unije, ne? Zato pa imamo šengensko mejo. In da gremo mi varovati zahodno mejo, ne, kjer praktično lahko prestopimo mejo kjerkoli, ne, je z operativnega vidika, pa sem delal 20 let na tej meji z Italijo, je smešno, najmanj smešno. No. Sam da ne bo nesporazuma, vas prav razumem, torej zdaj patrulj, ki bi varovali zeleno mejo, na meji z Italijo ni. Glejte, policisti na meji z Italijo izvajajo tako imenovane, izvajajo samo izravnalne ukrepe v skladu s šengenskim zakonikom. Varovanja zelene meje ni, vsaj po naših podatkih ne,
kajti na tej meji velja načelo prostega pretoka ljudi, storitev in kapitala. Izvajajo se pa izravnalni ukrepi, to pomeni nadzor tako cestnih komunikacij, preprečevanje čezmejne kriminalitete in te stvari. Imamo seveda tudi sporazum tako z Italijo kot Avstrijo, ki omogoča to sodelovanje. Konkretno, tako kot je na šengenski meji, pa patrulj seveda ni. Še kakšno vprašanje? Omenili ste ukrepe, ki bi želeli strani vlade in omenili ste tudi, da pripeljete begunca, prosilca za azil v azilni dom in potem njega ženi, ko vi odidete. Se vam zdi sploh na mestu, da se policija ukvarja s temi zakonodajnimi vprašanji, ko pa niste vi tisti, ki odločate o tem, če nekdo dobi azil ali ne? Glejte, vsekakor ne. Policija ni tista, oziroma policisti nismo tisti, ki se bomo s tem ukvarjali. Ampak te ljudi obravnavajo nadalje tudi policisti v notranjosti in so s tem obremenjeni. In če, pa ne govorimo zdaj samo o orodjih, samo v smislu azilne zakonodaje, govorimo o orodjih sistemskih, ki bi sploh preprečevale, da do teh situacij prihaja. Nismo pa seveda mi tisti, mi izvajamo tisto, kar odgovorni na vladi oziroma v državnem zboru oziroma politika sprejme. Mi se ne vtikamo v to, kakšno politiko bo vlada oziroma vladajoča struktura sprejela, ali bo to liberalizacija, ali bo to popolnoma zapora meje in tako naprej. Glejte, to nas ne zanima. Mi želimo samo svoje delo opravljati strokovno, zakonito. In tako, da policisti niso obremenjeni, zato da so policisti izvajajo postopke strokovno, zakonito in predvsem varno in da lahko s temi orodji tudi zagotavljajo varnost ljudi in premoženja. Nič drugega mi ne zahtevamo. Ne moremo biti pa mi tisti, ki predlagamo zakonodajne rešitve, mi izvajamo tisto, kar se politika, ker to je politično vprašanje oziroma družbeno vprašanje, kako bo Slovenija te ukrepe sprejela. Dominika Presekar iz Slovenske tiskovne agencije. Torej, če vas prav razumemo, tukaj ste zdaj problematizirali predvsem mešane patrulje na italijanski meji. Kaj pa te občasne patrulje, ki so se pojavljale tudi na avstrijski meji, kako gledate pa na to, oziroma je to drugače kot z italijansko strano? Gledajte, tudi izjava ministra zadnjič v eni oddaji, da imamo mešane patrulje na avstrijski meji, ne drži in je zavajanje. Dejstvo je, da po vstopu Slovenije v Schengen so bile s vsemi sosednjimi državami sklenjeni bilateralni sporazumi na podlagi šengenskega zakonika, ki omogoča izvajanje tako imenovanih izravnalnih ukrepov. Za italijansko mejo vam lahko povem, da ta sporazum omogoča tudi skupno delovanje, ne samo kar se tiče varovanja meje, ampak tudi drugih vprašanj. In tako imajo policisti, zdaj rekel čisto, naprimer, ko poteka Evropski teden nadzora hitrosti, se z italijanskimi kolegi, zato ker pač te komunikacije poteka preko obeh držav, izvaja naloge tudi tako, da grejo naši policisti v Republiko Italijo in italijanski policisti prijo nam. To so oblike dela. Mešanih patrulj za to, da se varuje meja, pa ni. Smo bili razumljivi. Še kaj vprašanj? Mogoče samo še to, rekli ste prej v predstavitvi uvodni, da se varnostna situacija na meji slabša. A lahko utemeljite, v katerih točkah, kakšna so ta konkretna slabšanja? Glejte, mislim, da tukaj ni treba dosti filozofirati. Številke, ki jih objavlja policija, so več kot zgovorne.
v zadnjih 2 letih gre ta trend strmo navzgor, kadrovski trend gre pa strmo navzdol. In tukaj bistvene filozofije niti ni potrebne oziroma biti, ne vem kako računati, da je to vsakomur jasno. Pa še to bi poudaril, kadrovska situacija, gledajte, policija z prihodi v policijo nikakor ne uspe nadomestiti odhodov. Če gledate letno poročilo policije za zadnje leto, za 2018, pa ta graf, ki smo ga tudi prikazali, približno 250 do 300 ljudi zapusti policijo vsako leto, mi jih dobimo pa 100. Ne? In ob takem nadaljevanju kadrovskega trenda, ob že zdaj katastrofalni situaciji, kadrovski zasedenost policijskih enot, ob tem, da se tako število ilegalnih prehodov, ljudi, ki jih obravnavamo v teh ilegalnih prehodih, in število ostalih varnostnih dogodkov pa seveda po uradnih podatkih policije povečuje. In policisti so že tako izgoreli in zaskrbljeni smo, kaj še bo. To vse. Hvala. Hvala. Za udeležbo na tiskovni konferenci.